Lepo pozdravljeni na današnjem prelepem junijskem večeru. Danes smo tukaj skupaj z Lucijo Stupica, ki je pred kratkim prispela iz Švedske. Kar dolga pot je za tabo, zelo smo hvaležni, da si tukaj. Sva pa tukaj v bistvu zaradi te knjige. Tole je peta pesniška zbirka Lucije Stupica. Magnolija, njena zgodba, je šla pri Gogi pred 2 tednoma, se mi zdi, da je zdaj že minilo. Za mene je še zelo sveže, šele 2 dni imam v rokah. Ja, mislim, da je tudi jaz še nisem čisto dojela. Ja, je pa to torej tvoja že 5. pesniška zbirka. Prvenec Čelo na soncu je dobilo nagrado za najboljši prvenec. Potem Vetrolov, Otok, Mesto in drugi. Točke izginjanja so izšle 2019, mislim, da pri Lut literaturi. Tole pa zdaj prva zbirka pri Gogi. Mislim, da malo drugačna tudi od prejšnjih zbirk, že po konceptu, po ideji. Sicer si prevedena pesnica v angleščino, švedščino, hrvaščino in španščino, mislim, da tudi. Prejemnica mednarodnih nagrad. Verjetno tudi mogoče to posledica življenja na Švedskem, ne vem, to boš malo kasneje povedala. Torej, živiš pa zdaj v Stockholmu. Včeraj sem bila na tvojem literarnem večeru, ki ga je prirejal Urad za tujce v Sloveniji. In mislim, da je tam napovedovalka rekla, da za Slovence po svetu. Za Slovence po svetu. Tako. In tam je napovedovalka rekla, da si v bistvu prišla domov. Pa si res prišla domov? Je priti v Slovenijo, se vrniti na isti kraj, od koder si prišla? Je malo drugače? Dober večer. Najprej moram samo to reči, ker mi je zelo všeč, kar si rekla, že 5. zbirka, ne? Je že. Jaz sem imela vmes 11 let pauze, tako da se meni zdi tako, ok, v redu, 5. zbirka, super, ne, super, ja, super, da si to rekla, že. Jaz, ko sem začenjala, sem bila stara 30 let s prvencem in takrat se mi zdelo tako, wow, kako sem jaz pozna. In potem sem govorila z ameriškimi pesniki in so vsi rekli, kaj si hecna, to sploh ni pozno. Ne, tako da zelo relativno je to. Ja, dom, že v točkah izginjanja sem imela to pač kot nek moto, ne. Mar bi se, kako že, vrnili domov, kjerkoli že to je, ne? Ali pa ne bi šli od doma, recimo tudi to bi bila možnost, kakor o tem pišem v knjigi. Kaj bi se zgodilo, če bi ti nekdo rekel, ostani. Tako da zdaj je bilo tudi prvič po tolikih letih, jaz sem že zdaj skoraj 12 leto teče na Švedskem, in nastopati kot Slovenka, ki živi zunaj, je bilo kar precej tako nenavadno, zato ker se sama sebe tretiram, kot da sem ves čas na neki poti, na začasni poti v tujini. Tako sva tudi z možem začela, pač preselila sva se na en majhen švedski otok in je to tako kot neka umetniška rezidenca, kjer pač bivaš in lahko pišeš in tako pač živiš na nek način zelo preprosto življenje. Ja, potem pa se pač zgodi otrok, družina in okoliščine pripelje do tega, da pač na nek način podaljšaš to začasno bivanje v tujini. Kaj pa v bistvu zdaj počneš tam, čisto razen tega, da pišeš, seveda? Ja, mogoče je to zdaj pripomoglo temu, da malo več pišem, hkrati pa je ta neka moja vrnitev za prejšnjo knjigo, se pravi s točkami, prinesla tudi to, da so me na nek način poiskale, moram prav res reči, da so bile to ženske, pač urednice, ki so me prepričale, da pač lahko prevajam iz švedščine. In tako sem zdaj tudi občasna prevajalka, se še vedno učim, no, tako si rečem. Mi je veliko veselje in se mi zdi, da vsaka nova knjiga pač nekaj, sploh če je to knjiga, ki jo lahko zdaj jaz izberem, pa priporočim založbi in rečem, to bi bilo pa vredno prevesti, ker bi bilo zanimivo tudi za slovenske bralce. Kaj pa kulturno dogajanje tam? Ker vem, da ko si bila v Sloveniji, si bila v bistvu v samo kulturno dogajanje zelo vpeta. Si tudi ena izmed zasnovalk festivala Pranger, ki je mogoče meni en najbolj zanimivih festivalov v Sloveniji. Ne vem, če poznate festival Pranger, ampak festival Pranger v bistvu
prisili pesnike, da se soočijo s svojimi kritiki. Torej, kritiki izberejo knjige, ki niso nujno njim najljubše, ampak tiste knjige, o katerih se želijo pogovarjati, in potem se pesniki in kritiki v bistvu pogovarjajo na nekih debatah, govore v bistvu poeziji, to je ves namen festivala. Se kaj takega dogaja tudi na Švedskem? Recimo festival Pranger je bil nekaj takega, kar se je recimo nama z Urško utrnalo pač na bivanju na eni rezidenci v Berlinu, to je bilo tudi zelo zabavno, ampak veliko tujcev, avtorjev oziroma prevajalcev, ki so prišli na festival, ker smo festival vsako leto se ponavadi izbrane pesnice in pesniki prevajajo v nek tuj jezik. Ne vem, res ne vem, mislim, da je tudi letos tako, a ni? Je. In vsakeč znova so rekli, kako je to super, mi pa nekaj takega nimamo, ko se to spomnim, ampak gleda, da si še nihče nikoli ni upal pač ponoviti drugje kaj takega, tako da, kakor vem, smo zaenkrat še zmeri, je ta festival še zmeri precej unikaten. Na Švedskem je pa tako, jaz sem vseeno slovenska pesnica, pišem v slovenščini, zelo toplo so me sprejeli od samega začetka, ker pač sem prišla tja s knjigo, se pravi že prevedeno knjigo, in smo imeli tako recimo nastop je bil s Tomažem Šalamunom in Alešem Štegrom v Stockholmu, in sem se takoj srečala z največjimi, ne, Tomas Tranströmer je bil tam, Lars Gustafsson, Ann Jederlund, in tako da zelo na hitro sem bila tako res v sredini in se mi je zdelo, ok, vse poznam. In Švedi, ravno tako kot Slovenci, mislijo, da so pač majhen narod, da so majhen jezik in imajo zelo radi pač to raznolikost glasov tudi, tako da ja, ne, tam sem nekako našla tudi neko svojo sredino in moram reči, da dobre prijatelje, tako med prevajalci kot med pesniki. Ja, čisto slučajno poznam tudi tega založnika, ki prevaja Slovence v švedščino in mislim, da prevaja tudi mongolske avtorje ali prevaja. To je bil pa zdaj projekt, ne? Imajo take projekte in so bili pač člani, so gostovali v Mongoliji, zato ker je on pač enkrat bil in potem to so pač vedno taki posebni projekti. Zanimiva izbira slovenščina in mongolščina. Kaj pa ti je Švedska mogoče dala na tej tudi ne samo strogo karierni poti, ampak tudi umetniški, zasebni. Zato, ker vem, včeraj sta se z moderatorko pogovarjali o tem, kako je, če si zunaj svojega jezika, kako ustvarjati v svojem jeziku, ne da bi ga v resnici slišal vsakodnevno, ampak mogoče pa je tudi to umanjkanje jezika ali pa stik z nekim popolnoma drugačnim jezikom lahko tudi kaj da. Je bilo to tudi v tvojem primeru, se ne vem, tvoja pisava med tem spremenila, ker rekla si, da med prejšnjimi zbirkami do točk je bilo kar nekaj časovnega razmaka. Ja, tega se do točk nisem zavedala. Točke tudi obravnavajo to temo, da izgubljam jezik in ga na nek način, zato ker dostikrat se kakšne besede ne spomnim, pa se prespomnim angleške. Ampak ravno zdaj s prevajanjem spet se mi zdi, da prihajam bliže k jeziku in mogoče srečujem ali pa iščem več sinonimov, kot pa sem jih prej. Tako da zelo hecne so te smeri. V nekem trenutku pa čutim, da mi nekaj manjka in zato sem bila tudi sem se zahvalila tudi lektorju te zbirke, ker imava dosti intenzivne pogovore, ker sva skupaj prevajala ameriškega pesnika. In mi to zelo veliko pomeni, da pač tudi ne samo, da berem, ampak da tudi prakticiram jezik, ker pač izgubljaš, včasih res izgubiš, sama sebe slišim kot ne zgovarjam ga tako na glas, čeprav ga govoriva s hčerko, ampak seveda ta najin pogovor je na drugem nivoju, kot pa je pogovor, ko recimo ga imamo zdaj, ne? In to mi res dostikrat umanjka. A bereš slovarje? Mislim, prej sem bila na dogodku, kjer gospod pesnik bere slovarje. Ja, seveda. Tudi ta knjiga ima na nek način vpliv slovarja, ne? Tako da začenja se z
izpisom, kaj je Magnolija in potem seveda besedo Anton, imenom Anton. Torej, mislim, da res središči te zbirke sta Anton in Magnolija. Mogoče najprej k Antonu. Skozi branje izvemo, da je Anton Stupica glavni lik, lahko rečem lik, te pesniške zbirke Umetnostni zgodovinar, da je bil tudi izseljenec, da je v bistvu tvoj sorodnik. Kaj te je v bistvu pritegnilo k njegovi zgodbi, zakaj si izbrala njegovo zgodbo za središče pesniške zbirke? Ja, Anton ali pa stric Tonček je bil pač moj stari stric, po očetovi strani, spremni očetov stric, ki je v družini ves čas nekako vstopil tako, kot sem že tudi omenjala, da je kot en duh. On ni imel potomcev in praktično so se v nekem trenutku, vsaj za nas, za mlajše generacije, popolnoma izgubile sledi. Umrl je leta 1973, kar je meni predstavljalo potem kasneje, ne, ko sem gradila, ker najprej bila ta zgodba o njemu, je v meni rasla kar nekaj let in sem mislila napisati mogoče eno kratko zgodbo, ne vem, novelo, ne vem, ni mi bilo jasno, ampak mislila sem, da bo proza. In potem se je v nekem trenutku so se ene stvari začele poklapljati. To moje izseljeništvo, da sem se z njim srečala v nekem drugem pomenu, kako se on ni mogel skozi njegova pisma, kako se on ni mogel na nek način več vrniti nazaj oziroma kamor se je vrnil, je bil tujec. In kar se podobno meni dogaja. Pač nek rojstni kraj, ki sem ga zapustila, sicer že zelo dolgo nazaj, že prej tudi, ko sem pač živela v Ljubljani, se je vmes seveda veliko spremenil in pač, ko prihajaš nazaj, te oni vidijo kot tujko, ne več kot ta pa domačinka. In vse to, kar se potem plete v tebi, ta občutja, ti neki, bom rekla, sicer izbrani egzili, vse to se potem meša in tu sem nekje sem ga začutila. In kako se zdaj približati mu? Nisem imela niti enega njegovega osebnega pisma, da bi lahko mogoče vse malo dešifrirala, kakšna je bila njegova osebnost. In potem pač sem iskala razne kontakte, našla potomko Antona Aškrca, tudi umetnostno zgodovinarko, ki mi je potem zelo taka srčne maile pisala, kako je njen oče, s katerim je prijateljeval Anton, vedno imel zelo veliko lepega o njem povedati, da je bil velik svetovljan in tako naprej. Potem se je pa leta 2020, ko sem jaz to pač zgodbo hotela pisati, se je pa pojavila na obiskih pri moji teti, ker sem jaz teta je največ vedela, sem rekla, jaz bom tebe snimala, ti sam govori, ne, mi čim več povej o njemu, kaj lahko mi poveš, kakšni so tvoji spomini, ko si bila otrok. Se pojavi pa Malina Schmidt Snoj, ki je pa napisala knjigo Samo en ples in Antona naenkrat je veliko notri, ne. Ona pa je imela njegova pisma, s tem, da smo ugotovili pa, da osebna pisma mama očitno pač skrila, uničila, karkoli, ja. Tako da sta imela eno tako lepo vezo, platonsko pravzaprav, in je on ves čas svetoval, ne vem, pojdi, zdaj pa je ta predstava v Salzburgu ali pa v Nemčiji je pa ta predstava plesna, pojdi gledat, zgleduj se po njih, zelo zanimivo. In na ta način sem ga potem počasi detektirala, ne. In to se mi je zdelo, zdaj bom pa prišla nazaj, no, leta 1973 je umrl, ko sem pa začela pisati to zbirko, pa sem naenkrat ugotovila, ok, 50 let mojih spominov, 50 let njegove smrti in 50 let je bilo staro to drevo, ki so ga posekali, magnolija, ki je raslo na sosedovem vrtu. Ja, drug pomemben motiv pa je magnolija in mogoče cikličnost kot taka. Začne se zbirka z posaditvijo magnolije in rojstvom, konča se z njenim posekom. Zbirko sestavlja natanko 50 pesmi. Kako si v bistvu zasnovala? Torej, našla si Antona, njegovo zgodbo, potem iskala način, kako to povedati. Sklepam, da se je potem na nek način tvoja zgodba prepletla z njegovo.
Drevo je seveda neka nima priča nekega življenja, ki se je tam v okolici dogajalo, in ker pač je ta magnolija rasla v sosedovem vrtu in je resnično drevo, sem pač skozi nekako to krhkostjo tega cveta, ki mene spominja pač tako kot je pač Lizi uspelo dobro na naslovnici ujeti, da je cvet, ki je lahko tudi ptič, ne? Ki lahko cvetovi, ki odletijo. Da je pravzaprav Anton, da so to 3 hiše, hiše moje babice, strica in naša hiša, in je on tukaj nek duh pustil. Zadnja pesem v zbirki je bila prva napisana. In nisem vedela, kaj bo zdaj se to zgodilo. Se pravi, poseg magnolije in smrt psa, ki je potem z drugimi sosedi tja prišel in živel pravzaprav kruto življenje. To, kar je nekaj meni nepredstavljivega, da pač še imajo danes ljudje pse na verigah in da jih ne peljejo niti na sprehod. In to je pol ostalo, ker sem rekla, okej, to je motiv, ki ga to moram napisati. Potem počasi gradila. Ko sem prišla do 40. pesmi, sem rekla, okej, skoraj sem na cilju, ampak še nisem, tiste je bilo potem najtežje. Najti tiste manjkajoče. Kaj bi pa se zgodilo, če ne bi napisala 50 pesmi? Mislim, je bil to tvoj cilj kot nepremakljiv, to je to, kar rabim, ali bi... Ne, mislim, da nihče ne bi videl te zgodbe in tudi ne bi bilo ni treba povedati in mislim, da ni pomembno za samo knjigo, ampak je bilo tako nekako moje notranje, neko gonilo, da pač sledim te 50, pol stoletja nekih spominov, ki se jih pa seveda lahko dotikam samo s poezijo. In tako kot poezija tudi se jih ne moramo čisto dotakniti. Si prideš blizu, pa nisi čisto tam in nekaj ti uspe, ne veš, seveda če imamo midve nek skupen trenutek, bova se vsakega drugače spominjale ali pa vsaj malo drugače, isto je z osebami in pač ta moj Anton je moj Anton. Tako da nekako bolj nek moj duh, ki je tam nekje, s katerim lahko ustvarjam nek dialog. Ja, ker meni je v bistvu najbolj zanimiv del te zbirke ravno ta neulovljivost. Ves čas se ti zdi, da slediš neki zgodbi, je nit, zelo jasna nit je v resnici, kako potuješ skozi to, ampak kljub temu je nekje nekaj, kar ne moreš uloviti. Veš, da je neko bistvo tam nekje, ampak je točno za naslednjim vogalom, točno za naslednjo pesmijo bo in potem te pripelje spet na začetek. To je mogoče tudi malo vpliv Marka Stranda, ki sem ga prevajala zdaj tako intenzivno, ker je ta skrivnost in skrivnostnost nekje in to me je tudi tako, se mi zdi, da dvigneš tako kot dvignem tukaj, odprem en usnjen kovček in se tam nekaj zalesketa, ampak v resnici ne veš točno, kaj to je. Tako, mislim, veš, če si blizu te skrivnosti, ampak je pa še tam in pač, ja. Prosila bi te za mogoče nekaj začetnih pesmi, da si tudi bralstvo lahko predstavljalo, o čem sploh govoriva. Potem bom pa začela res čisto prvo, ki je pravzaprav na nek način nek nagovor. Spoštovani odbor za tesnobo, ko boste pisali sodbo, podobno tisti za Antona S., pomislite na materina znamenja, ki mi po koži rišejo neznana ozvezdja. Težko je, skromno željo po več sonca imam. Zdaj, ko je na jugu že pomlad, na severu dvigamo obraz, da bi ujeli kak žarek in bi se težje misli prelile v lažje, v pozabo. Spoštovani odbor za tesnobo, pričakujem oprostilno sodbo. A dovolite mi, da vam najprej povem zgodbo, predno ponikne med neštete stvari na uradu za izgubljene predmete. Potem bom poskusila
ne poskusila prebrati, ja, ker zdaj prvič berem, tako da se moramo prvič berem te pesmi na glas. Tu je zdaj ta ulica 3 hišnih številk. Pokosili so travo, tudi dišalo je po njej. Oprijemala se je njenih čevljev in puščala zeleno sled, ko je postopala gor in dol, čakajoč, da se kje odprejo vrata. 3 vhodi v nizu 3 stavb ob notranjem dvorišču, 3 družine z istim priimkom in črn pes, ki je lenobno pričil razdaljo od prve do zadnje hišne številke. Ko so se odprla prva z leve, je babičin glas zaklical: skoči na vrt pa natrgaj nekaj vejic peteršilja, za juho, vrčujem korake za starost. 7 stopnic do ravno dovolj velikega vrta, da so se na njem lahko skrivali in lovili. In onkraj njega še 1 stopnice. Spuščale so se do gospodarskega poslopja in če si dobro prisluhnil, si lahko slišal duhove konjev. Dvignjenih glav in ušes, z velikimi otožnimi očmi, v katerih so odsevale zvezde. Lahko si slišal Ferdinanda, ki se je poročil z vdovo z 2 fantoma, kako zakliče starejšemu Antonu, da v trgovini spet nekaj manjka. Ženica ni imela denarja, zunaj je deževalo, pa sem ji dal dežnik. Solile besede izza zgradbe, kjer so bila najboljša skrivališča. Popolnoma neuporaben. Še slišiš, kako možak zagodrnjav v odmev. Konec poletja, morda začetek jeseni, sveže pokošena trata in nikogar več, ki bi odprl vrata pred časom za kosilo. Še naprej je brala Antonova pisma. Še vedno v upanju, da je nekje skrito sporočilo. Za vsako stranjo se je globje potopila v skrivnostno pisavo. Nenavaden pa ni bil le jezik, temveč tudi zgodba, ki jo je spomnila, da je življenje slehernika polno čudaštev in nenavadnosti. Mnogo let pozneje bo na gorski cesti, nekje med Slovenijo in Italijo, stopila iz avtomobila in poprašala za pot. Sredi dimnega oblaka med kuhanjem žganja bo iz samotne kajže pogledala glava moškega nedoločljive starosti. Z roko ji bo nakazal smer. Rekel pa ničesar. Zdaj nismo povedali, da prvi del zbirke je tretja osebna pripovedovalka, deklica, kasneje pa potem prvoosebna. Tako da tale pesem zaključuje prvi del. Tistega poznega večera, ko so odšli do morske obale in goli skočili v vodo, je v mesečini svetil plankton. Osvetljiv je med telesa in jih skupaj s soljo in z večernim mirom zaliva skoraj brusil, brezskrbne, mlade. Ena takih noči je prinesla bodoče rojstvo. In prvi, kar ti je pomislila, da obstaja možnost, o kateri še malo ve, nekakšna popolnost. Vse že ima svoje ime, je razmišljala. Magnolija, taščica, konj, ta svetleči plankton, tudi ona. Le tej popolnosti bo morda lahko sama dala ime. Ime, ki ne postavlja mej. Ime, ki sveti. Hvala. Prvi del zbirke se osredotoča na otroštvo, na iskanje neke perspektive, se mi zdi celo, ki bi osvetlila nek spomin.
V zadnjem času se mi zdi, da sploh v zadnjih 2 letih opažam kar veliko prvencev, ki se ukvarja z tematiko otroštva, s perspektivami, ki jih ponuja otroštvo, in v bistvu te zbirke ponavadi iščejo neko podstat, neko sidrišče od tega, kdo smo in potem šele kam gremo. Se mi zdi, da v točkah izginjanja, to si že povedala prej, tam še tega sidrišča ni bilo. Se mi zdi, da se še je iskalo, nekje smo bili v nekem medprostorju, v Magnoliji sedaj, pa je ravno otroštvo se ponuja, tudi če ni najbolj zanesljivo, da je odvisno od te perspektive, to, kar smo iskali. Ni sicer jasno, ne moremo točno določiti, točno kakšna podoba je pa to dom, družina, nekaj, kar je to, kar si iskala, je Magnolija in njena zgodba. Odgovor. Aha. Ne vem, vem samo to, da se mi zdi, da moram sama pri sebi, sem se o tem sem veliko premišljevala, da ne bi izpadla nostalgična, ker mislim, da ni tukaj nostalgično. Bi bilo preprosto reči, da je nostalgično, da odpiram vseeno neke stvari, ki niso vedno najbolj prijetne. Da so tudi dotikam se, jih ne čisto odprem, in to ravno zato tudi, ker je moj ta del spomina šepal. Ker pač je veliko stvari, ali pa bom rekla tako, ker to vseeno ni ne avtofikcija, mislim, ni. In pri vsaki pesmi sem imela idejo, o tem bom napisala, in potem so besede nekako šle svojo pot in v nekem trenutku te nekaj preseneti in seveda, in to se mi zdi, da kar je pri poeziji je najbolj zanimivo to, da postane pesem pametnejša od tebe, da nisi ti tisti, ki ves čas krmariš. Ne vem, če ti znam odgovoriti, ampak ja, jaz imam ta občutek, da pravzaprav ves čas iščem nekaj. Jaz sem potem kasneje ugotovila, da sem tudi že pri prvi zbirki in ko kasneje sem nekako te družinske zgodbe ali pa nekaj, kar je mene tako zanimalo, odpirala. In da je to otroštvo pač zanimivo ravno zato, ker pač se potem rado dotika nekih stvari, ki smo jih kot otroci sami hoteli odkriti, pa jih mogoče zdaj vidim drugače. Ne vem, če znam prav dobro razložiti, no, ampak jaz sem se zelo dobro počutila, ker sem pisala te spomine, na nek način spomine, mislim, ker sem jih pač probala loviti. In hkrati so mi odpirali neke druge uvide v mene samo. Kakšna sem bila kot deklica in hkrati kaj mogoče bi lahko, pa nisem. In tako da dosti tukaj je seveda dodanega nekega imaginarnega sveta, ki pač, ja. Ja, ker se mi zdi, da pogosto je to vprašanje, ki tudi že meni osebno gre precej na živce, od kod navdih. Ampak mislim, da je bolj bistveno, v kakšnem stanju si, ko pišeš. In me zanima čisto osebno, kako rekla si, da si se počutila prijetno, ko si pisala te spomine, da v bistvu s tem, ko pišeš, odkrivaš nekaj novega, kar popolnoma razumem. Ampak kakšno je to stanje? Ker meni se zdi, da je to stanje nekega popolnega fokusa, hkrati si pa nekje više, nekje lebdiš. Nisi točno tam, kjer si fizično. Ne, absolutno. Mislim, pač samo pisanje je eno posebno stanje, sploh potem, ko se ti zdi, da te neki verzi zapeljejo. Sej včasih, vedno se zgodi tako, da je najprej branje nekih tujih tekstov, kar potem sproži nek impuls in rečeš. In tako se je mi zgodilo tudi z enim drugim ameriškim pesnikom, Larryjem Levisom, ki je prav tako pisal o nekih spominih in tisto, kako je on obujal ljudi v teh spominih, je bilo meni tako fantastično. Jaz sem videla tista dva človeka, mehiška delavca na njihovi plantaži. Vse detajle, od zob, vse, kako je kapo dvignil, kaj sta naredila in kako so se mu smejala, s kakšnim smehom, jaz sem jo slišala. In tukaj je to, mogoče obujanje nekih duhov, tudi teh, ki jih nisi imel prilike spoznati, ali pa recimo, da sem verjetno kdaj sedela celo Antonu v naročju, čeprav sem bila dojenček, ne vem,
tudi moji se ne spomnijo, ampak to so te stvari, ker sam sebe mogoče, ja, poezija, pisanje poezije je po mojem najbolj globoko razmišljanje, no. Nimam druge razlage. Čudovito povedano. Ja, tvoje pesmi so v bistvu tudi res zelo vizualne, kot pesmi podobe delujejo. Torej, beremo neko podobo, ki lahko sledimo, ampak kot sem že pač prej povedala, verjetno 100-krat, da je za to podobo tisto nekaj, tista skrivnost, ki se skriva nekje vmes. In vem, da si na začetku zahvale, mislim, da imaš točno ta prvi stavek, ta zgodba si je dolgo domišljala, da je nekaj drugega. Kaj je to drugo? Ker najbrž, mislim, dolg časa tudi sama nisem verjela, da bom uspela ta dva elementa združiti, ne, pač eno osebo in drevo. In na kakšen način. In ves čas sem nekako poskušala in potem pač so počasi pesmi ratale. Jaz sem ves čas mislila, da bom tudi napisala res prozno delo in potem sem ugotovila, da ne, ampak vseeno poezija v prozi, kot sem tudi pol kasneje ugotovila in je za mene prvič, zahteva en drug ritem, malo drugačne nastavke, kako je zapisan stavek. To smo se midve tudi veliko pogovarjali, ali zdaj ne naredim, kje bom delala, ali bomo delale premor, ga ne bova delala. In potem pač neki pesmi je vseeno nastalo kot pač pesem, ne, kot jo poznamo v drugi obliki, ampak en poskus je bila ta zbirka tudi tega, da sem šla še malo dlje od tistega, kar ponavadi počnemo. To je to, da nisem samo napisala in oddala, ampak sama veš, da smo bili v nekem dialogu in da se mi je zdelo fino, da imam čim več bralcev, da se pogovarjam o tem, kako vidijo in kaj vidijo. In potem tudi ti na začetku mogoče nisi čisto verjela. Oni so bili zelo pogumni, ne. Jaz sem jim tudi tako zelo, ja, sama sebe sem poslala v neko pustolovščino in sem jim poslala niti podrazno ne približek tega, kar je potem nastalo, ampak so rekli, ja, ne, tako, lahko bi bila katastrofa. Ne, tudi meni je ta proces skupnega branja zelo blizu. No. Saj na koncu ne more nihče, razen pač avtorja, določiti, kako bo kaj stalo in zvenelo, ampak mislim pa, da več branj nikoli ne škodi. No. Saj tudi, ko beremo druge knjige. Ogromno imaš tudi nekih citatov, mislim, ogromno. Eno stvar sem se zdaj spomnila. James Tate je rekel, ne, da vseeno, ko okoli nas je poezija, vse je stvar revidiranja, ne. Se pravi, tukaj smo, ne. In to se mi zdi, da je res, na nek način je ta knjiga na tak način nastajala tudi, ne. Da sem imela pač polno nekih idej in potem pač delaš na tem in to je bil včasih tudi ne samo prijeten proces. Je bilo naporno. Nekaj sem ti mislila preprašati. Ne, bom te zdaj nekaj drugega, ker ravno govorimo o samem procesu in kako v bistvu sestaviti knjigo. To razmerje med poezijo in prozo se meni zdi predvsem zanimivo, zato ker Slovenci smo res zaradi nemškega vpliva seveda zelo fokusirani na to, da literarno zvrstno označimo knjige. Predvsem smo vezani, da lirika, epika za šole, ampak ko je poezija, proza, to pa približno moraš določiti, sploh kaj je roman, kratka zgodba, pesniška zbirka. Jaz sem zdaj že na par knjig naletela, ki so se mi tako izmuznile vsem tem določilom, da sem na koncu morala priznati, da mogoče Angleži in Američani, ki to določajo preko tematik, jim je mogoče malo lažje. Kaj pa je tvoj pogled na poezijo in prozo? Ali je to res nekaj tako različnega? Rekla si, da si se poskušala lotiti neke novele ali pa kratke zgodbe, ki bi pač zaobjela Antona, ampak je to res tako drugače od novele, recimo? Ja, je, zato ker se mi zdi, da pač pesem zajame nek trenutek, ne? In ga ni treba potem razširjati in voditi in res, ja, tudi meni je poezija, tudi to, da je tu poezija v prozi, mi je popolnoma jasno, zato ker pač vseeno, kako jo prebereš, ampak vseeno ima elemente,
pesniške elemente, si lahko dovolim, da ne izrečem vsega. In ne vem. Bi torej tudi rekla, da si ti recimo pesnica, nekdo drug je pa prozaist po duši, recimo? Ja, sigurno. Mislim, vsaj za sebe lahko rečem, da me bo vedno zanašala, da tudi če bom pisala, bo to verjetno nek fragmentarni zapis ali pa bo vsaj poetična proza. Kaj pa, to so zdaj že moje vsi, kaj pa zvočne in e-knjige? Zato, ker vem, da tudi sploh na severu, mislim, da med Danci in Norvežani sem slišala, da je velik porast zvočnih knjig. Meni se zdi, da predvsem poezija je izjemno primerna za zvočne knjige, čeprav v zadnje čase so vedno, mislim, romani so zvrst, ki je najbolj brana, ki je najbolj poslušana, ki je najbolj v ospredju. Bi si želela svoje zvočne knjige? Ja, odvisno od bralke, ne. Absolutno, mislim, sigurno. Jaz tudi mislim, da je to res nekaj neobičajnega, ne. Slovenci ves čas ponavljamo, da smo narod pesnikov, res ogromno, mislim, da smo lahko ponosni in da je slovenska poezija res top, da pač vse obsega, najrazličnejše oblike tudi in toliko glasov, res, po moje, to je res neverjetno. Ker ko primerjam včasih Švedsko, imajo precej bolj, kaj zvem, zaprto, drugačno, mislim, zdaj ne bom omenjala tistih, ki so moji najljubši, ki so pač res spet drugačni, ampak je prevladujoči trend pa je tako dosti, kaj pa vem, monoton. Ne toliko pester, kot pri nas. Zdi se mi zanimivo, da ljudje pozabljamo na to, da pač s poezijo začenjamo pravzaprav življenje, z pesmimi ob rojstvu, z uspavankami in potem seveda, ko se poslavljamo, se tudi največkrat poslavljamo s poezijo. Kaj se vmes zgodi, zakaj ljudje izgubijo in samo se ob raznih praznovanjih spomnijo na poezijo, se ne govorim, zdaj mi smo prepričani tukaj, tako ni potrebno prepričevati, ampak tako je precej zanimiv fenomen, kaj se vmes zgodi, zakaj. Zato se mi zdi, da je mogoče i knjiga tudi en tak pristop ali pa zato, da nekdo pač se spomne. In ljudje radi poslušajo, recimo tudi na Švedskem so te pesmi dneva. Jaz sem pač redna poslušalka radia Ars, predvsem zato spet, da imam to povezavo z slovensko literarno sceno in po arhivih pol brskam in poslušam razne stvari. To se mi zdi res fino poslušati tudi poezijo branja igralcev. Kaj pa bereš? Zdaj si omenila, da spremljaš tudi slovensko poezijo, verjetno mogoče tudi prozo. Švedsko mogoče, angleško spremljaš. V tvoji knjigi je namreč tudi kar nekaj citatov, ki se navezujejo na razna dela, od najbolj klasičnih do mogoče malo manj poznanih. Kaj nate najbolj vpliva? Mislim pač... Oziroma ne bolje, kaj bi priporočala? Kaj bi priporočala? Joj, to pa je čisto pretežko vprašanje. Želela bi si še več prevodov poezije. To se mi zdi, da je ključen problem, da potem tudi mi nimamo referenc ali pa citatov in dialoga z ustvarjalci, da to je problem pravzaprav vse posod, da vse posod, kakor jaz poznam, koliko ne v vseh državah, se vedno manj poezija prevaja in objavlja. Da pač tako kot pri slikanicah, recimo pač to, ali pa otroških knjigah, se največkrat zanašajo vsi na svoj trg in se toliko ne prevaja, medtem ko se pač proza prevaja, poezija pa je pač potem najde neke ovinke in je težko, ne. Tako da tu bi se želela, ker je toliko glasov, toliko zanimivih, ki jih še ne manjka. Jaz recimo tukaj Denise Riley, ki jo omenjam na začetku, njen citat na začetku, angleška avtorica, mislim, so fantastične knjige, to je prekrasna poezija. Ampak, ja, potem jo bereš v izvirniku, če jo lahko in si želiš, da bi se prevedla, ampak ja.
tudi tvoja poezija je prevedena. Ne vem, verjetno si sodelovala pri prevajanju v švedščino in angleščino. Rekla si tudi, da sama zdaj prevajaš. Kako pa je sebe slišati v drugem jeziku? Sploh mogoče v švedščini, ki jo dejansko slišiš kar veliko. No? Ja, tako bom rekla, različne izkušnje imam. Ko sem prvič šla na Švedsko, sem šla na en festival in takrat sem imela ene prevode, za katere se je izkazalo, da je moj prvi prevajalec prve knjige rekel tako, on je prišel, to je pač tipično, Švedi so taki, on pride direktno v streli in reče, zdaj, ali je to slaba poezija ali pa je slab prevod. In jaz sem le še zelo mlada in tako čisto prestrašena, okay, kaj je zdaj to. Nisem vedela, seveda ne veš, če ne poznaš jezika, ne veš, kako je to prevedeno, sploh če nisi s prevajalcem prevajalko nikoli govoril. Tako da od takrat naprej sem zelo pazljiva, ko se pogovarjamo o prevodih, probam res veliko komunicirati in vedno rečem, če so najbolj neumna vprašanja, vprašajte, razčistimo, če so kakšne stvari, ki so nejasne, ampak so, dostikrat, tudi prevajati v neko drugo kulturo je pač stvar neke umetnosti in si želiš najboljše prevajalce. Prosila bi te, da še mogoče prebereš kaj v slovenščini. V bistvu bi rada zelo slišala kaj v švedščini, ampak govori. Če bova zdaj nekaj Z drugega, ja. Imaš ti kakšno predlog? Jaz sem hotela na začetku reči, ko smo se sem sedli, da je tako, da sem na terapevtskem kavču. Tako da zdaj rabim malo pomoči. Mogoče tole otroci se igrajo. Aha, ja. Ja, drugi del te zbirke je pač malo bolj aktualen in na koncu je nekaj res bolj aktualnih pesmi, ki se vežejo na današnji čas oziroma svet, v katerem živimo. In sem že izdala, da je prvi stavek napisala pravzaprav moja hči, ko so v šoli govorili o vojni takrat. Takole gre. Otroci se igrajo v hiši brez sten. Vojna jih je postavila v sredino teme, ki vztraja. Nebo je brez barve. Ženska na svojih ramenih nosi dom, moški nosi delovne hlače. Ali pa morda bojne. Napolnil jih bo s kamni za nagrobnik. Tako je bilo v moji deželi, tako je na vseh vojnih poljih. Polja. Mar jih ne povezujemo življenjem, rodovitnostjo? Polja šahovnice, po katerih dva norca premikata figure. Vedno dva. Dva brata, dva kralja, dva vladarja. Mogoče pa eno to prav, ki je res napisana tudi kot pesem. Je pa napisana z mislijo na prijatelja, pesnika sirsko-palestinskega rodu, ki je pred leti našel zatočišče na Švedskem. Gajat Almodavo, ki ga tudi Slovenci poznamo, je že pri nas gostoval. Prazni stoli na odru, ki jih bodo počasi zapolnile besede. O samoti, o lepoti, o pisanju pesmi, o nujnosti poezije, o ukvirjanju ostanka sveta, ki razpada. V bistvu pa nerazločnost, medtem ko znotraj kričimo, rjovenje, ki izvotljuje. Govor lahko postane pesem, s premorom, s prekinitvijo,
A kaj s pesmijo, ko premor postane molk? Otroci, ki zapisujejo svoja imena na telo. Ure, ki jih ločijo od smrti. Ure. G, ki ne piše pesmi, ne zdaj, ne zdaj. Je čas, ko pesem ne ponuja odrešitve. Vojaki z njo na usnicah trosijo smrt. Je čas, ko pesem ne ponuja upanja. Če tudi bi radi verjeli, da je nekje vrv, ki nas bo rešila. Niz besed, nerazumljenih, skrivnostnih. Vrv, potegni, ne čakaj, reši nas. Pa mogoče tukaj bom najprej eno, potem pa zaključim. Eno, ki je tako res na švedsko temo. Ko se priplazi naš pes, ko leže na posteljo k mojim nogam in prinese jezik topline, vseeno kateri, slovenski, švedski, katerikoli. In ko ne vem, ali bolje razume, če mu rečem pridi ali kom. Morda gre le za zvok, način, kako izrečem besedi. V tem svetu sva oba nekakšna napaka. Ko tako ležem, prinese toplino, mu rečem, dolgo že čakaš, pojdiva ven, odigrajva najini vlogi, kot bi nekaj pomenili. Rada bi kupila krofe, morda bodo danes imeli jabolčne, čeprav dvomim. Potem, ko sem se ure potapljala v zgodovino svoje družine, kar me vedno malo užalosti. Pridi, kom? Tukaj, na tej točki sva, greva v ponovitev, vsakodnevni sprehod, odigrajva svoji vlogi. Vedno boljša postajava. Ja, ta je pa zdaj zadnja. Veličastna zgodba. Morala bi se zgoditi. Vse je bilo pripravljeno zanjo. Vrt, magnolija, lovorikovci, ki so zrasli do višine, ki jo je bilo težko obrezovati. In pes ščetinasto dlako. Zdaj je star in utrujen od 4-metrske verige. Okoli pasje ute nobene trave. In ko so spet zasadili lopate v tla, tudi ne sence. Kupi zemlje z vonjem po upanju, šelest listja, kot bi vzletele taščice. Posekali so magnolijo. Nikogar, ki bi žaloval ali se spominjal. Odločitev je padla. Skozi okno opazujem, ko jo natovarjajo na prikolico. Njene razkrite korenine. Poginulega psa pod njenimi večno iztegujočimi se vejami. Ja, v bistvu tudi zbirko ločuje, oziroma ta dva dela, o katerih so govorile, veličastna zgodba morala bi se zgoditi. Mislim, da se je zgodila ali še kaj manjka? Ja, magnolijo so posekali. Jaz mislim, da nekaj imamo tukaj te magnolije. Ampak mislim, da vseeno zbirka knjiga ponuja neko upanje, da vseeno ti zadnji pesmi sledi še zabrisana pesem, ki pa ponuja ponovno rojstvo, se pravi zasaditev magnolije. Je torej ta zbirka zate neka zaključena celota, preko smo govorili tudi o zaključenosti? Si zdaj, ne vem, Antona, Magnolijo, vso to zgodbo, mogoče s tem tudi, ko si našla svojo podstat, je to zdaj zaključena stvar in greš v nekaj popolnoma novega ali bi še mogoče kaj dodala? Ne, mislim, da je ta zgodba napisana, je pa mi jo oba vrnila spet, oživila in mislim, da je to pač en tak proces. Se pravi rojstvo, smrt in potem ponovno rojstvo. Hvala. Hvala tebi. Jaz sem mogoče še imela kakšno vprašanje v prevodu, ampak mogoče najprej kakšno vprašanje iz publike?
V bistvu pa bom te vprašala nekaj drugega. Mi imamo zdaj še en pesniški dogodek julija, kjer sva si s kolegico zastavila kar tako malo za hec na začetku naslov dogodka, ali lahko poezija spremeni svet. Potem bolj, ko sva o tem razmišljala, bolj sva ugotovila, da mogoče to ni tako naivno vprašanje in me zanima, kakšen odgovor pa imaš ti na to vprašanje. Zdaj se bom spet vrnila k Marku Strandu, ker upam, da bo naslednji teden ali pa zelo kmalu res končno zunaj. In on je rekel, politiki bi mogli brati poezijo, začeti dan s poezijo, prebrati pesem, začuti trenutek in potem bi stopili v drugačen dan. Sem to zdaj parafrazirala, ampak ja, to se mi zdi pomembno. Pač, poezija spreminja tok razmišljanja in tisti trenutek, ko pač ujamemo neko trenutek, nek vers, tudi mi ne razmišljamo več samo tako, ampak se nam odpre svet in to je tisto, kar meni poezija počne. Odpira mi svetove in tudi mene na nek način dela bližje drugim in ne bom rekla ponižno, ker tega se branim, tega izraza, ampak upajočo v svet. Tako. Ja, tako da mogoče, če odreši enega človeka, je to tudi en dosežek. Torej, ena pesem na dan. V tej knjigi jih imate 50, torej za 50 dni, potem pa greste na naslednjo. Mislim, lahko greste tudi vzvratno in vzamete še kakšno Lucino knjigo iz preteklih let, toplo priporočam. Magnolija, njena zgodba je na voljo tudi v naši knjigarni po dogodku z znižano ceno. Zdaj pa vem, da na koncu knjige so 3 izjave Lidije Dikovske, Staše Pavlović in Vlado Motnikarja, ki so prispevali zapis o knjigi in Vlado Motnikar je tako lepo napisal nikakršnega patosa, sama poezija. Zdaj pa mi dovoli nekaj patosa in se ti čisto osebno zahvalim, da sem imela to priložnost urejati to zbirko. Mislim, da je bila to ena mojih najboljših izkušenj, ki sem jih sploh imela. In če bi me kdo pred enim letom vprašal, da bom lahko brala tvojo poezijo, preden bo išla, mu sploh ne bi verjela. Tako da hvala, Lucija, hvala, da si prišla, hvala za to knjigo. Mislim, da smo naredili čudovito delo, predvsem ti, in upam, da bo knjiga šla med veliko bralcev. Hvala. Halina.